Tako je, poskrbeli bomo za naše telo, namreč v času gripe in prehladov ter vse večjih stresov moramo tako ali drugače poskrbeti za naše telo, ga tudi sprostiti. Enako je tudi z otroki, ki smo jih danes povabili v naš studio, kar nekaj jih imamo pri nas. Namreč joga je primerna tudi za otroke in to izvajajo v Velenju, celo v solni sobi. Več o tem z Nino in pa Irmo, ki sta prišli v naš studio. Tako, otroci se tudi vidijo na televiziji svoje mame. Kot rečeno, kakšni so učinki joge? Poznamo jogo za odrasle, lotili ste se jogo za otroke. Kako vplivajo? Namreč večkrat slišimo, da so naši otroci preveč zastani, tako po domače. Ja, z jogo, z izvajanjem joge skozi igro asan, otrok povečuje moč, gibljivost, spoznava samega sebe, svoje telo, svoje omejitve, se nauči pravilno dihati, umiriti svoje misli, se sprostiti. Potem čisto iz fizičnega stališča se z asanami povečuje gibčnost, gibljivost hrbtenice, odpravlja se slaba drža in še veliko, veliko več stvari. Kot sem dejal, že uvodoma ste se v Velenju lotili joge za otroke celo v solnih sobah. O solnih sobah smo že govorili, o njihovih zdravilnih učinkih. Kakšna pa je potem to skupno prepletanje? Skupno prepletanje v bistvu je bilo namenjeno v prvi vrsti tem, da bi se enkrat tedensko mi priporočamo solne terapije. 10 do 20 terapij se naredi v enem takem sklopu in priporočamo enkrat do trikrat letno. Priporočamo pa potem tudi po končanju teh sklopu terapij enkrat tedenski obisk. In krasna stvar, a ne, se nama je porodila z Nino v okviru EPK-ja na Travniku, takrat sva združila najne moči in znanje in sva to naredile ravno iz tega razloga, da bi lahko enkrat tedensko ta igra, joga, dogajanje v solni sobi prepletle s tem obiskom, ki ga pač mi priporočamo enkrat tedensko. In temu smo tudi namenili v bistvu to pozornost in dogajanje v naši solni sobi, ter pa popestritev, seveda Velenje kot takega. Tako da se bomo lažje predstavljali, kako zgleda sama joga za otroke, bomo kar privoščili se nekaj vaje, tako da Nina, izvolim. Otroci, obrnite se k Nini. Otroci, bomo pokazali, kako se dela joga. No, k meni se obrnite. Usedemo se po turško, oziroma vsi da san. Miša, Tija, k meni se obrnite. Če gledamo televizijo. Se pa potem se gledali. Dobro. In takole damo roki pred srčka. Kako damo roki pred srčka? No, dejmo, to se bo videlo na televiziji tudi. In se malo umirimo. In potem bomo malo dihali. Kako mi dihamo? Skozi nos je treba dihati. Dajmo eno dlan na trebuh in drugo dlan na prsni koš. In zdaj vdihnemo. In izdihnemo. Skozi nos. Vdihnemo. In izdihnemo. Zdaj bomo pa malo napihovali balone. Roki damo takole in napihnemo kakšno barvo balona? Črno, dajmo, vdihnemo. In izdihnemo. Zlato barvo, dajmo, vdihnemo. In izdihnemo. Kakšno? Rumeno, vdihnemo. In izdihnemo. Srebrno. Vdihnemo. In izdihnemo. Zdaj bomo pa še malo vdihali kot lokomotiva. No, dajmo. 3, 4. Takole. No, ne moreš več. A je naporno? Ni, joga ni naporna. A bomo naredili še eno drevo? No, dajmo, vstanemo. Tole je dobra asana za ravnoteže in koncentracijo. Takole damo nogo, se umirimo. Umirimo se. Ja, tako, in naredimo še krošnjo.
In smo mogočna, trdna drevesa, ne? Nič nas ne odpihne. In nazaj. Takole. Pa še z drugo nogo. Ko smo umirjeni, naredimo krošnjo. In potem dol. Super. A naredimo še leva? Ja. No, dajmo. Gremo nazaj na kolena. Se usedemo takole. Kaj ima lev? Krempeljčke. In jih zapikne kam? Takole v zemljo. Da glavo gor in naredi kaj? Jezičke ven. Pa še enkrat gor. In pa še enkrat gor. Super! Tako, torej, izgleda joga za otroke. Zelo so zanimirani, takoj, ko obrnemo televizijo stran, da se ne vidijo na njej. Katere vaje so primerne za otroke? Konec koncev, o jogi za otroke v Sloveniji še konec koncev nismo govorili. Vaje oziroma asane so primerne predvsem v solni sobi, da se združuje solno terapijo. Naprimer asane, ki odpirajo prsni koš in poglabljajo dihanje. In pa posebne tehnike dihanja v jogi pravimo temu pranajama, ker s tem potem otrok še toliko bolj intenzivno vdihne te mikronske delce soli in se pozitivni učinki solne terapije povečajo. Pa da sploh spomnimo, kakšni so učinki soli? Vemo, da ko gremo na morje, se nam običajno začne vse skupaj čistiti. Kaj pa se dogaja v tej solni sobi? Ja, v solni sobi gre dejansko za 1 do 5 mikronske delce. Tukaj gre za suh aerosol, ne? Suho solno terapijo in dejansko so ti delci zaradi tega tako drobni, da dejansko prodrejo globoko v pljuča in čistijo ta sluza, ne? Super, najlepša hvala. Otroci, lepo se imejte še vedno na jogi za otroke. Postanite zdravi, vam pa veliko uspehov, pa zdravih nasmejanih otrok konec koncev. Hvala lepa.